Zdaj pa gremo narediti en react na video od Niko Plesa, a? Lega, lepega. Šmeksi. Tak. Odrečeno upam, da imate lep vikend vsi skupaj. Ja, jaz sem v tem videu tudi nekak, I guess, sodeloval. Napisal sem pač moje mnenje. Bomo malo skipali skozi. Dobrodošli, dragi gledalci, spet v novem videu. Tak. Lega. Kaki sonček je ta tip, no. Končno zdaj nekaj drugega, ne LSD Diafara, in sicer zelo dobra in zanimiva tema, katera se mi je zdela, da moramo nujno narediti. Vem, da smo že nekaj tam, dosti streamov pri drugih naprej. In debate o tem v kanalu in tako naprej. Samo malo skipali skozi. Kaj se mi je za slovensko farne sceno, ampak vseeno sem hotel nekako pridobiti nekaj oseb. Če te sami pogleda to, ne, mislim, jaz nemam verjetno celega pogleda, ampak toliko da vemo. Nekaj drugih ljudi, kateri so na takšen drugačen način bili. Ali... Tip ima green screen, ne? To je... Ali pa ima samo, ne vem, če ima green screen, ali ima samo filter dan. Jaz si tudi mogel green screen zrihtati. Pol bi kamero pozicioniral bolj sem, tako da je bila bolj ravna, ne? Pol bi zdaj imel green screen. Nekaj sem bral že, pač nisem pogledal vsega. Pogledal sem samo nekaj malega, pa pač prebral komentare, tako da nisem niti še prišel do tistega dela, kaj se tiče Squarks. Squarks? Ja, kakorkoli pač moje ime. Povezani z 5M-om, da nam malo povejo njihovo mnenje, svoje mnenje v bistvu o slovenski 5M ceni, kje smo mi v bistvu mogoče brcnili v prazno, kje smo dobri, kje se moramo še izboljšati, ali je že vse izumrlo, ali je že... Mene res zanima, kaj je Squarks napisal. Moramo to popraviti, ali nas pa še kaj čaka. In zato sem strnil nekaj mnenj, sicer video bo nažalost dolg, kako ste tudi vi to opazili, ja. Ampak vseeno, če bo imel kdo čas voljo, da se vse to skupaj pogleda, vabljen, pa mogoče kaj novega ugotovimo. Ok, intro lahko skipamo, malo prišparamo par sekund. Na prvi pogled, zgleda, da je čisto nekaj druge, ki so zdaj na voljo. To bi rekel jaz. Zdaj nekaj zadeve bom player, pogledal. Player. Vidim jaz. Nation RP 73 playerov. Union RP 27 playerov. Ljubljana roleplay. Toti, ta server Ljubljana roleplay, ali je že ful dugo, ali pa je že ne vem, neki drugi. Tega se že spomnim, že od ne vem kdaj. Od 27 playerov. Ja, okay. Že na začetku bom povedal, da ne apeliram na noben server, ne favoriziram noben server, tudi ne kritiziramo, ampak samo pogledamo, kaj se trenutno dogaja in kako je bilo mogoče par mesecev nazaj. Ja, upam, da se res ne kritiziramo. Tudi, ko sem povedal nekaj osebja iz tih serverjev, ne bomo vseh morali, ampak bomo jih poprašali, kaj je njihova trenutna zadeva, o čem se gre, kaj je njihovo stanje, kako je njihov server, k čemu oni hrepenijo trenutno in tako naprej. Zdaj tukaj vidimo kar nekaj serverjev, kateri so mogoče več ali manj prazni. Imena serverjev se večinoma že zakaj mi kamera zelo delo? What the fuck, amerikanizirajo. Če sem tako povedati, čeprav ni pravilna beseda, ampak mislim, da me razumete, kaj hočem povedati. Zanimiva imena se nekako pojavljajo. Tudi se... No dobro, pustimo za imena se vsejamo. Če gremo direktno po številkah, tisti malo skipat. Vikendi ali pa ko so bili kakšni dobri eventi, čeprav tukaj vidimo recimo trenutno, se pravi to govorimo za 27. august 2022 je Nation RP. Ja, to je včeraj snemo. Cool. To je trenutno, kar zdaj jaz vidim, ok, zdaj mi je skočilo na 8.30, ampak prej je bilo okrog, tukaj mi piše 73. Mogoče kakšna napaka, ampak verjamem, da je trenutno tole najbolj igran server pri nas. Potem so tukaj Union, RP, pa Ljubljana Roleplay. Se to je že od nekdaj bilo tak. Za Nation RP, pač ne vem, jaz mislim, da je to neki soft RP server. Že od nekdaj je bilo tak, da so bili soft RP serveri najbolj igrani, ker pač se nisi rabo nikoli nekak ekstra sekirati. Potem, blobeno, I guess. Zdaj, ne vem, dosti teh serverjev mogoče tudi, kateri so... Moram pa probati, ne, res je, da... server listi, da jih najdemo. Že dolgo nisem špilo GTA roleplaya. Ok, dajmo skipati zdaj to. Se pravi roleplay. Ta server list. Ne vemo, če lahko vemo hard roleplay, ker se je tudi postilo kakšne igralce, da so pač po neki nitki hodili, ampak vseeno je bil v veliki meri izmed vseh teh, kateri so bili takrat aktivni. Če, to je naj, za nas govor? Zdaj bodo nekateri rekli, da je bil slow RP, nekateri bodo krat, čeprav, ja. Zdaj, na novo se je tudi nekako slovenski servis začeli nekako popadati ja, z FSO. Novo okay. Podlago. In sicer SX je nekako zastarel, oziroma vse smo probali, bil nice. Gleda, kaj se je tukaj dalo. Čeprav, nekateri servis so imeli svoje developerje, kot je bil SFS, tam je bilo potencijala ogromno. To še zdaj pravim. Tam je bil Vizonja, to ga mogoče... Ja, SFS je bil nice, SFS je dobo, edino kaj je bilo pri SFS-ju, da je dobo naziv, da je skripta na roleplay. To vem, da se je vedno okrog govorilo, da je SFS kao skripta na roleplay vedno bil.
ta neki naziv je meni malo v nič v SFS, na žalost. Pač če je zdaj res bil skripta na roleplay ali ne, ano. Ampak drugače SFS je bil vedno najsjo. To pa, pozna, on je bil res majster, on je delal svoje skripte. Čeprav potem, ne vem kako čarobno je, po petih mesecih ta skripta nekje bila, še se je pojavila. In takrat ni se točno vedel, ali je res, ampak dejansko je človek kazal, kako piše skripta in potem na koncu je bila, nima veze. Kakorkoli bil je potencijalni server, da nekaj doseže, je pa imel teže, se pravi, roleplay. Ne vemo, če lahko vemo hard roleplay, ker se je tudi pustilo kakve igrance, da so pač po neki nitki hodili, ampak vseeno je bil v veliki meri izmed vseh teh, kateri so bili takrat aktivni. Če naj, ne vem. Zdaj bodo nekateri rekli, da je bil SlowRP, nekateri bodo rekli, da Slow City. Verjamem, da je vsak server imel neko mero igralce, se pravi, kjer so bili hard roleplay, potem so bili semi pro roleplay. To je tudi bil problem na vseh serverih, da si imel mešanico igralcev. Vsak je imel neki svoj roleplay, eni so hard roleplay ali eni so soft roleplay. Ali. Nikoli ni bilo nekak united, I guess. To je tudi bilo, I guess, problem. Peri, jaz sem rekel. In, tukaj se potem tole neka celota naredi in potem smo mogoče tista zgornja meja, še vedno pa premalo za hard roleplay. Ja, in zdaj bomo šli malce poprašati, kaj bi se... Kaj pravi rok, LSSRP? Opa. Začeli bomo z Rokom ali slash Mega. Njega poznate, on je bil prvi kreator Alt-Veja na slovenski 5M sceni. Poznanje je kot, da se je zelo potegoval oziroma si zelo želel, da bi neka slovenska 5M scena uspela in šla na nek višji nivo. Dober prijatelj, tudi partner z LSD for Slovenija. Prijatelj. Tudi ima svojo stran, kjer objavlja neke mode, tako da so dobrodošli. Bom dal v opis, upam, da ne poznavim. Ampak vseeno, tukaj preverimo, kaj je v bistvu on napisal. Jaz sem nekaj ljudi prosil, da povejo svoje mnenje, da bom potem tudi video to predstavil. In kaj je napisal Rok? Slovenska fajna scena je že od nekdaj bila dokaj omejena zaradi različnih faktorjev. Naprej poprična starost igralcev in mišljenje večine, da je najvišji nivo RP-a no pixel. 2020-2021 je bil nekak najvišji nivo slovenske fajne oziroma RP scene. Community vedno bil dost toksičen. Večina serija niso delovala, ampak vedno drug proti drugemu, kar je po mojem mnenju tudi dost omejovalo. By the way, ko sem to pisal, jaz sem sam pisal, jaz nisem gledal na pravopis, ampak sem pisal, tak da. Tudi Pay to Win je bil vedno zelo velik del na slovenskem community in skoraj vseh serij je žal prisoten, je pa pri RP-ju Pay to Win enostavno nesmisel in čisto nefer. Roleplay kot tak je na sosceni postavljen enostavno stalno enak in ni se zgodilo več nič prav novega. Ali si bil policist oziroma zaposlen v državnem... Kak se ne sramen, Sloflik, mrš. Nekega RP-ja, kjer bi osebi dejansko bile civilisti, ni nikoli prav bilo in posledniče je vsak server bil cops vs. robbers. Skoraj noben je delo self-RP-l, torej da bi RP-jal stvari, ki niso povezane s factionom, policijo ali mafijo in enostavno šel na sprehod oziroma enostavno rečeno tu pa tam res igral igro igral kot tri rajfu, pospravljanje, čiščenje stvari, uživanje na plaži kot prosti čas in tak naprej. To, da ne bo pomote, ker jaz imam namen to tudi potem objaviti na YouTube, zato bom malo razlago zmes. To, kaj sem napisal iz self-RP, se to ne rabiš stalno ti delati v roleplayu. To ne rabiš ti vsak dan ali pa, veš, ne rabiš stalno igrati igro kot real life, ker to je bilo preveč. Tu pa tam. To je bilo že dovolj. RP-jo poznamo ponavadi 3-4 različne stopne RP-ja. Soft RP, medium RP, semi hard RP in hard RP. Večina slovenskih strežnikov je bila soft ali medium RP. Vsi so strežniki, ki so trdili, da imajo hard RP, so bili dejansko medium RP izjema SSRP, ampak pustimo zdaj to. Noben strežnik ni imel pravega zanikovnika, napisanega, in če bi ga že imel, je mislim, da Pič tam bil edini strežnik ob SSRP, ki je imel kot eksekutivno še sodno veje sodišče. Ostali strežniki so bili tak, da če si policiji, si bolj ali manj bok in batina in ti noben nič ni mogel, ker si bil tudi kot policist na konc konce sodnik, ki je določil kazen. Problem nastal še posebej, če je bila policija vodena od admina, ki ga nisi mogel spraviti iz te pozicije. Zanimivo. Fantastično napisan Rok, vedel sem, da te moram vprašati za to mnenje. Hey, fantastično je napisal. Valjda. In mislim, da je v bistvu se v vseh stvarih, jaz sam osebno strinjam. Zdaj vem, da so sodišča bila tudi na Slow City-o, koliko je to zdaj uspelo, jaz sam... Ma, da ne bo zdaj, stari moj, če dobim zdaj ben, ne. Pol se pa grem jokat. Slow City-o nikoli ni bilo sodišča. Dodali so, prijavila smo se dva, zato da bi roleplayali sodišče, so ga ven vrli. Nisem doživel, oziroma ne vem. Pa to je bila še stara verzija, ne zdaj. Na, govorim zdaj, ampak za nazaj. Moram povedati, vem, da je bilo sodišče v bistvu dolgo vključeno tudi na SFS-ju.
kateri pa ne vem, zakaj ga folk ni toliko igral, ne vem. Tam je bilo 15 folka in je bilo fantastičen roleplay. Je pa bilo tam sodišče, so bili policisti in tudi to, da so mogoče bile ene pozicije vodene od admina. Zdaj CFS ni bil gledi... Je imel Joker pa Ciklon, ja, je bi ga. Nekaj od admina voden, bi pa mogoče povedal, da kaki drugi server pa bi mogoče lahko bila ta težava. Zdaj, vsak server je povedal mogoče drugače, zdaj, če bom jaz govoril za en server, recimo za, ne vem. Ja, se to, ne, ne vem, kaj bo povedal, ampak če imam prav, kaj bo povedal, se je čisto okej, okay. Vsak server ima svoje neke logike, okej, okay, se to je cool. Problem je v tem, da vsak server poskuša te svoje logike uravnavati kot edine pravilne logike. Ponavadi je tak, da je samo tisto, kar je pač pri večini igralcev, samo tisto, kar oni igrajo, prav. In tisto, kar drugi igrajo, narobe. Slow Life, kater je bil, pa bom naštel ene zadeve, mogoče admin tistega serija je povedal čisto drugačno zgodbo in mogoče drugače videl tisto sliko. Ampak dejansko, dobro, zdaj upam, da si boste tudi vi predstavljali to, kaj je on napisal, upam, da razumete vse to in gremo to še naprej, je dolgo. Kateri drugi napisal. Ok, da vidimo. Svirač, to me pa tudi zanima. Prišli smo do Slow Citya, kateri je že vrsto let, mnogo let na 5M sceni. Tudi jaz sem bil član Staffa, ampak kot sem že na začetku povedal, ne favoriziramo noben server in samo sprašujemo, kakšno je stanje. In Svirač je napisal to. Z novo posodobitvijo in global resetom lahko dosežemo vse cilje, kateri so bili prej na SX podlagi nedosegljivi. Torej, če ne veste, Slow City je šel z SX-a na QB Core, kako se to pač reče. Se pravi, nova podlaga, katero gledamo na Twitchu preko NoPixela. Zdaj, če je dobra, boljša, ni dobra, to zdaj sam ne vem povedati, ker sem ga premalo spoznal. Ampak to pravi Svirač. Sorry, grejo naprej in bi bil greh, da bi Slow City bil primoran še enkrat delovati na platformi, kjer ni več posodobitev in zanimivi skript. Res je. Skozi leta Slow City smo opazili, da se je tudi slovenska 5M skupina že zelo spremenila in to na bolje, predvsem glede roleplaya in to nam, kateri v zadju osvarjam Slow City v veliko motivacijo. Torej, na bolje? Ja, zdaj serveri so različni tudi po tem, kakšne so skripte in kako se te skripte ustvarjajo ali dodajo oziroma v bistvu pridejo na server. Eno so, da jih developeri serverja sami delajo, proizvajajo in jih delajo za namen in vključujejo v življenje serverja. Eno je pa tisto, kar bi so ti in bodo še prišle. Ok, to je super, to je se pravi za člani oziroma igralce Slow Citya dobra novica. Fora ESX pa na splošno skripte, se to sploh ni glavni del roleplaya, to je samo tak, I guess, niti polovica, rečemo, polovica je to pač, kaj se stavlja server. Ostalo je samo community pa pravila oziroma kak je pač, kak se pač igra dejansko gor. Za 3/4 stvari sploh skript ne rabiš, bodmo realni. Definitivno vemo, da je Slow City malce izgubil na bazi igralcev, ok, ni več 80, 90, pa 70, realno niti to noben server trenutno ne potrebuje, ker pravim, moje mnenje je, da nekam tam 20, 30, 40, pa do 50 ljudi o, je tista talič, idealna talke, zgornja okay. Meja igralcev, katera lahko 100% analiziraš in lahko lepo, nemoteno opravljaš svoj roleplay. Kar načeloma tudi Slow City trenutno je. Zdaj, kakor sem opazil, tudi včasih je malce manj igralcev, seveda tudi na ostali serije, ampak ok, gremo naprej. Hvala Svirač za super sporočilo. Kaj pravi talke? Empire RP. Tako naslednjega sem ojel. Preden da nadaljujem, da sem danes videl en klip. Pa zdaj ni hate ali kaj, ampak sem videl na TikToku klip od Talketa. Kjer je snemal ta svoj Empire roleplay, en klip dolgor. Ker je bil policist, se pripeljalo na kraj, so hoteli aretirati dve osebi, ena je začela samo tekati, no, čuješ, kako so začeli šicati na njega, jaz sem bil tako confused, jaz nisem imel pojma, kaj da fuck se dogaja. Ampak del Evana Taliča, on je poznan bil kot zelo dober policist, zelo dobro vodi policijo, seveda na 5M sceni, mislim, da se tudi real life želi, da se bo vključil ali se je pa že. In sicer on je trenutno član Empire RP-a, kolikor se spomnim, in se ga tudi njega prosil za par besed in lepo mi je tudi on spisal en kratek majhen spis. In sicer, kaj pravi? Rečkaj, češ, jaz sem to zdaj najlepše oblikoval moj tekst. Vseka scena počasi po mojem mnenju ne, da propada, ampak izgublja igralce, seveda. Vrhunec je bil med korono, ko smo vsi bili doma, vsi smo viseli na računalnik in je bil to edin način, da izgubimo čas.
Takrat je tudi vzdušje do igre bilo drugače, ljudje so se hitro povezovali, bilo je res lepo. Danes je to, kar je, ni veliko igralcev, je pa veliko serverjev, ki se mevajo. True. Kar se tiče našega serverja, smo novi, probamo se prebiti na zgodnje lestvice. Na tem serverju so bolj interakcije, ki štejejo za RP Evropo, skoraj da ni, ker si tega tudi ne želimo, saj RP ne, pa kop so se robr server. To se nekak stika z Rokovo mislijo. Okay. Server skrajno tudi ni zapretiran hard art. Čaki, a ni nekdo od naših špilo na tem Empire RP-o? Slowflick? Matic ali nekdo? Nekaj smo gledali ta Empire RP že. Saj to uničuje zabavo. Tu smo, da lahko tudi kaj po domače je preprosto vzdušje, stav ni zamorjen, neka pravila seveda treba upoštevati, ampak civilisti imajo prte roke pri domišnji, nismo omejeni in pripravili. Se pravi, da vam razložil, on je to pisal na Notepad, ker mislim, da je v službi ta trenutek, ko to jaz nemam in ko mi je to napisal, zato vejce pike je malo pozabil. Ampak vseeno, med postopki recimo pride tudi do hecev nekih for lihtoriko za smeh za dušo, da se ljudje tudi kaj nasmejimo in polepšamo komu dan. Igralce je od 20 do 30, vedno boljše nam gre, kar se tiče igralce, novih igralce server kot server všeč, zelo novih igralce kot server všeč, kar jim pa najbolj stezne lih to je vpraščeno, da so lahko tu, ker smo tudi tu vsi za zabavo in seveda server ni whitelistan, kar pomeni, da pridejo vsake toliko opice trolat, seveda to je vse posod, ampak vsak server, ki nima whitelista, je pač nekaj neizbežnega, ampak tako hitro kot pride, tudi odide z banom. Kratko je Renato povedal vse, kar je v bistvu hotel, kar smo tudi pričakovali in to je to. Se pravi, to je Empire RP, kateri se trudno tudi dviga. Pravim, jaz sam nisem toliko v teh imenih z novi serverom, mogoče so pa to tisti serveri, kateri bodo v prihodnosti zamenjali kak je Slow Future, pa Koroško RP, pa nastezanje SVS, Slow City, Slow RP. Nimam nobenih informacij Slow RP, tudi to se mislim, da ugasilo. Zakaj? Ne vem, ali se nekaj dela, vidimo, da na server listi seveda še vedno je Slow RP, tam gor nekaj 2-3 je Slow, mogoče se kaj spet prenavlja, kot se Slow City sedaj. Bomo videli. Gremo naprej, hvala Evan, hvala Empire RP. Vso srečo. Squarks. Naslednji, kateri mi je bistvo pisal oziroma izrazil svoje mnenje, je Squarks. On je deloval v Minecraftu, v GTA-ju in tudi v 5M-u. Načeloma je on zaposlen bistvo pri Hop.si. Veste, Hop.si je ene iz največjih slovenskih igračarskih spletnih strani. Dobro, bomo mi to prebrali, se mi zdi, da bomo hitreje, pa potem smo skipali do mnenja od Niko Plejza. Za začetek, 5M scena je še vedno močna, 200 tisoč istočasnih igralcev ni malo. Skuzi, ne what? 200 tisoč istočasnih igralcev. Po kateri logiki ima slovenski 5M 200 tisoč istočasnih igralcev? Kaj? Ne, samo, kaj jaz to narobe razumem, ali, he? On misli na splošno. Ok. A on misli na splošno 5M scena? A, ok, ja, jaz samo brat ne znam, dobro. Cool, jaz mislim slovensko. Ok. Istočasnih igralcev ni malo in bi brez problema bil v top 10 igranih iger. Torej, kaj je problem v Sloveniji? Po statistiki sodeči je še 5M vedno popularno, ampak ko našo malo skupnost razdelimo na 20 različnih serverjev, pa nastane problem. Razdeljena skupnost pa še bolj propade, ko obstaja prevelika fovšija. To je res. Do zdaj se z njim popolnoma strinjam. Zadnja leta tudi slovenska skupnost sledi temu, kaj slovenski vplivniki igrajo. Recimo, da bo znana oseba rekla, da je 5M bad, bo večina njenih sledilcev mislila enako. Zaradi tega, ker nažalost so večinoma vsi 12-letni zombi brez lastnega razmišljanja, ampak pustimo to. Pa isto velja za uspeh serverov. Je lahko le ta dokaj povprečen, ampak ker bo gor igrala znana oseba, bo ta popularna. Za primer, na slovenski sceni lahko damo Slow City RP in Pero za 5M in UV MC ter Vortex za Minecraft. Sej Vortex je tudi imel serijo na Slow RP-ju. Med enimi problemi je tudi vizija hardcore roleplaya, predvsem serveri, ki so sestavljeni, da morajo skozi celoten dan imeti vsaj 30 igralcev, ki so del pomembnih vlog. Zakaj? Ker večina kopira velike tuje servere, kjer je sama skupnost 10-krat večja od naše in logično, da tak koncept prej propade, preden postane popularen. Ja, ok. Razumem, kaj hoče s tem povedati.
To je res. ampak če se... To je tisto standardno. Ja, itak ni možno, zakaj bi probal? In potem dobena proba in potem se ne bo nikoli prišlo do nekih sprememb in bo pač roleplay vedno pač povprečen. Po tej logiki. To je ono, why even try if it's gonna fail anyways. Pa še nekaj vsak pričakuje, da bo iz danes na jutri uspel in ko temu ni tako pade volja, nastane fovšija in raje, da bi pustili zadevo in s svojimi petimi prijatelji šli igrat, še kar dobro sestavljen server ga začne napadati. Potem pa se te iste osebe jočejo, da nimajo kje za igrat oziroma da jim ni nič zanimivo. Offended. Ja, I guess, mislim, pač če je to njegovo mnenje. S tem, da upam, da razume, kaj je kritika, pa kaj je dejansko trash talk. To smo že imeli en primer pred kratkim. Dragi Skarks, Skarks, ali whatever, pač se tvoje ime reče. Kritika je pomembna. Brez kritike se stvari nikoli ne spremenijo. In ja, kritika, for the win. Kritično razmišljanje. Drugač imaš to, kaj si zgodaj napisal, 12-letne froce, ki spremljajo nekega debila na YouTube-u, pa ignoriramo zdaj tota dva tukaj, ne mislim zdaj ni od dveh specifično, ampak na splošno, jaz sem tudi neki debil, ki dela pač content na Twitchu pa YouTubeu pa bla, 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 ampak ki spremljajo enega loleka, ki igra igrce in to, kaj reče, je za njih zlata sveta božja beseda, ker sami ne znajo razmišljati. Mislim, da tudi poslosti RP in pa je to. To je eno mnenje še. Ok, in potem naprej. Med enimi problemi je tudi vizija hardcore roleplay. Predvsem serveri, ki so se stavili. Jaz mislim, da je to. Evo, to je njegova perspektiva. Jaz mislim, da je to. Hardcore roleplay pa kopiramo velike tuje serere. Ja. Moraš imeti nek zgled. Tudi, če si nogometaš, boš imel idola Ronaldota in ti polažje nekak, ne vem. Ne moreš imeti prijatelja za vzornika, kateri je mogoče malo boljši od tebe ali pa tu nekega futbalera, domačega, kateri je mogoče malo boljši od tebe, potem si zadaš premalo mejo, ne vem. Seveda pa neko realno mejo si moraš zadati. Ja, neko place dobro razložil to na nek način, no. Obi, Union RP, to je oni od... Upam, da so vam všeč ta mnenja, da to berem in tako to... Ta obi je bil že ne vem koliko krat na mojem Discord serveru. Da se joinu pa livo. A ne vem zakaj. Ovo je dobro, evo ga. Predebatiramo. Sicer definitivno, če bi se to neka call grupa naredila, bi to bilo zelo bolj zanimivo, ampak vseeno, jaz sem to v bistvu na nek tak način si zamislil, da vam v bistvu mogoče včasih kdo lažje predstavi zadevo, kot napiše, kot pa pove, eni pa spet lažje povejo, kot napišejo. Sedaj imamo Obi, kateri je lastnik Union RP-a. Union RP je v bistvu skoraj da nov server, pred dvema tedoma je prišel ven in oni so sedaj tudi nekak tista sežina, kjer igralci v bistvu tudi zdaj igrajo, grejo gor verjetno. In tudi njega sem poprašal, da malo pove njegovo stanje, kako je pri njih in tak naprej. In on je napisal sledeče. Jaz mislim, da je vrh slo 5M scene že zdaj najmimo. Sam sem roleplay začel igrati maja 2020, ko je bil GTA zastojen za en teden. Zanimivo. Tako sem izpolnil vati za 100 city, ter bil sprejet. Server sem geekal celo karanteno in neprestano igral do naslednjega poletja 2021, ko sem počas začel igrati tudi v stare serije, ki nisem imel tako kvalitetnega RP-ja. Zanimivo. V zistem poletju je za moje... Dvoj ne verite, Čančar moj prišel na server, blablabla, vzbudil pozornost hackerja, okej. On je tu razlaga svojo življenjsko zgodbo. Niko plez mnenje. Meni napisal. Server se je prvič pojel 16. junija in je kar solidno... Tu gori smo, komaj Jesus Christ, okej. Vseeno napisano. Zanima mi je, ta serija je takrat ciljena na medij RP, ali s povečenim številom playerjev v zadnjem času težko držati. Ja. Ja, realno je to, da se tudi tisti igralci, ki konstantno... Problem je, kot rečeno, v starostni omejitvi. Jaz dolgo nisem razumel, zakaj so ti nemški serveri, pa dosti angliških serverov, Šmergut, ker tam v svojem moču hod na kmetiji, lol. Jaz nikoli nisem razumel, zakaj imajo nemški serveri, pa angliški serveri, pa bla, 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 starostne omejitve gor, vsaj nekateri. In to mi je potem zdaj
ko sem sam 18, pa pač ko vidijo to slovensko sceno itd., mi je postalo jasno, zakaj imajo te slovenski serveri, mislim, zakaj imajo tuji serveri gor starostne omejitve. Prvo kot prvo igra je itak od 18 naprej in se zaradi tega držijo na starostno omejitev, drugo kot drugo. Če je polnoletna oseba gor, ki igra, je vse eno, mislim, nijaš nekih problemov z starši, z osebo se lahko v večini primeri normalno pogovarjaš itd. itd. Maš izjeme, ki so že pač pri mlajših letih sposobni takšnega razmišljanja, ne? Torej mentalno starejši kot pa v bistvu so, ampak to so izjeme, to ni večina in zato imajo tisti serveri pač enostavno starostne omejitve. Kaj pa pač na slovenski sceni do zdaj ni možno zaradi tega, ker je premalo folka, ki bi imelo cajt za igranje. Imaš folk, ki si najde neki drag shift in potem tak nima več volje do ničesa v life, razumeš? Jebi ga. Dobro. Druga tema. Pustimo zdaj to. Nadaljujemo. Pa pa že, ne vem, 3-4 leta to igrajo, da se jim tudi ne da. Ups. Več pak let pa idem udri. Ratatata, ne? Zanimivo. Hvala, Odi. Union RP, če še kdo ni igral, upamo, da jim uspe. Babljeni ste tudi tja. Evo. Zanimivo. Kupil si GTA, ko je bil tisti Anthony za stoj, to telefone, ko je bil na Epic Games za stoj. No. Iskreno sem mislil, da bo to nekaj minutni video, ampak zdaj, da bo to prišlo na nore številke minut. Tako da... Nekaj minutni video na nore številke. Kaj razbijaš? Vse razbijam, stari moj. Celo bajtom razbijam. Ker sem jezen! Tak. Nad slovensko 5M sceno. Stanje na 5M sceni, zdi se mi, da je vrhunec bila v Sloveniji že bil. Ok, ok. Glavnem, da povzamem... tako so se zaprli, se zapirajo in se še vedno zapirali resni slovenski serveri. No čekaj, to me pa zanima. To bomo na hitrico prebrali. Priješ na server, vzameš poklic, da si nagrindaš za auto, delaš pizdarije, te ulovi policija, greš zapor in to je to. Basically slovenski roleplay. Slovenski roleplay in anače. Naslednji dan se zgodba ponovi. Evo, to pa Niko Place ni vzel noter v tale video. Jaz sem še mu ekstra napisal, čakaj, ki ga imam zdaj, Nikec, ki si Nikec moj, tukaj. Jaz sem mu ekstra napisal, čakaj, moram tak dati, da se bo, pa jebem ti boga. Ne bote videli preveč. Moram zmanjšati malo. Tak, pa gor. Eto. To sem še mu napisal. A ja pa še to, večina igralcev, sploh mlajših, je bila žal tudi zavedena zaradi različnih bla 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 v določenih scenarijih teh različnih serij. Včasih si imel v serijah full hard roleplay zadeve, potem pa v enakih serijah neke full nerealistične stvari, ki so soft RP. Server owneri pa so tudi vedno gledali bolj na število igralcev, kot pa na kvaliteto RP, torej kvantiteta pred kvaliteto. Tega ni dal noter. Ti še vedno z nami, gleda, da vas to zanima. Naslednjega imamo Triglav Modza. Zdaj, to vse še enkrat poslušam, jaz bom to prebral. Torej, naslednji dan se je to ponovilo, bla, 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 bla. Zelo malo igralcev je, da se res živi v svoj karakter. Igraj svojo zgodbo, ko pride do interakcije med tem resnim igralcem in dnevnim igralcem, pride do nekih kršen pravil in to posledično zbija interes za igranje tudi resnim igralcem. Eto, ej, Triglav Modz, kušnem ti okico. In tako resni igralci dan slej, ko prej odidejo in za server ne ostaja nekega zanimanja več. Tako so se zaprli in se zapira in so še vedno bla bla bla, resni slovenski serveri. SFS se je zaprl v prvi vrsti zaradi pomanjkanja časa s strani adminov developerjev. Posledično pa tudi zaradi premalo igralcev, neupoštevanja glede truda adminov in developerjev, tako pa tudi pada volja do razvijanja strežnika naprej. Sed, on je bil... Eden prvi, kateri je začel delati za misli določenih iz SFS, ampak kot rečeno, trudno se samo pogovarja in dogovarja. Ok, pustimo ta zadnji stavek, gleda manjše mogoče kaj bolje za neko prihodnost, ampak vseeno, v bistvu je povedal to, kaj iščem, oziroma to, kaj so tudi ostali povedali. Tri glomoc. Hit me up. Naredili bomo SFS LSSRP mix up, pa bo dober server. Pa perpeljam jaz oni community, ko smo imeli dober roleplay, pa oglej si videe, tri glomoc, pridi, piši mi, bomo zrihtali. Jaz zrihtam host, ti zrihtaš licenco za 5M, zato ker men se ne da licence bločevati, pa bomo zrihtali. Rečem ti, polovico community-a pripeljem jaz.
če pride. Nekaj sem šel reči, pa sem pozval. En dober igralec, res en roleplay in pa prijeti si dnevni igralec, kateri hoče narediti dnevni zaslužek, da potem za ta tedna se kupi en avto, potem se tu tole ziskri, zbije in potem oba nimata nič od tega. Zanimiva stvar, zanimiva stvar. Hvala. Kaj pravi? O, zmotan! O, to pa me zanima. Ajde, zmotan. In seveda nisem mogli mimo zmotana, kateri pa vedno rad pove, opiše in pove svoje mnenje načeloma in lepo razvije skozi debato. Jaz ga vedno rad gledam. Ok, zmotan je tudi lepo uredil tekst. Jaz pa zmotan, stari moj. Mi dvoma pisca rata, da rečem ti. Tudi komentiram vedno rad, kaj pove. Ampak vse to v meri nekaj pozitive, nekaj iskrenega mnenja. Če boste v zadju slišali, kak bim bom to cirkel dela. Ok, in kaj napisal? Za začetek nisem bil vsega posliko, sem pa se želel bolj investirati, ker sem bil povabljen in sem izdelal projekt smiselni zelo zanimiv. Se pravi, jaz sem ga vprašal o tistem projektu kot streamerski server, se pravi neka različica nov piksla. Kako je bilo to zgledalo, kaj se je pričakovalo tega in nekako se zdi, da to ni povsem na dolgi rok uspelo. Skozi. Zaradi prejšnji kuše me je skrbelo organizirati, ker sem tudi izpostavljeno streamu pripravljati, tako smo imeli sestank. Če sem dokaj hitro spoznal, da ne potrebuje moje pomoči in da bojo zmogli sami, zato sem samo igral parkrat gor in izpostavil pomakljivstvo, ki sem jih videl. Glavna popolnost, po mojem mnenju, je bila to, da je vse na hitro naredil in da bi si lahko vzeli mesec ali pa ta za konkretno. Ej. Jaz pripeljem tilketa, tilket zrihta server tak, zrihtan v nulo v dveh tednih. En teden, stari moj, če mu plačaš. Če postavite na hitro vse, samo malo dobijo za vlako naprej. Med drugim se mi zdi tudi, da so nekateri streamer dobili svoje poklice, ki so jih želeli med tem, ko so je nekaj te... Ok. Kaj je boljše, da Niko bere ali da jaz berem? Zdaj, ne vem, kaj je boljše, Sloflik? Ti, ko si tu. Te oziroma ostane niti začeli delati na njihovih poklicih. Developer je bil nek ful znan in jak developer, ampak smo vse imeli komunikacijo z njim rahno neaktivno. Zato pa daj ti. Ok, torej developer, ki smo to ostali. Ja, developer je bil nek ful znan in jak developer, ampak smo imeli komunikacijo z njim rahlo neaktivno, zato tudi veliko stvari ni vedel, da mora narediti oziroma popraviti. Kljub temu, da se sliš negativno, se mi je bilo dost fajn biti del projekta, sam škoda nismo imeli istih ciljev. Se veš, jaz znam biti kar zahteven pri delu, bla bla bla, zmotan pač, ne? Marsikdo se ni strinjal z mano in je prišlo do nepotrebnih tren kriganja. En teden po štartu so mi vse te scene že toliko dopizle, da sem naredil dve neumnosti in potem prekinil vse stike z Fulsikom, zato mogoče moje mnenje ni posodobljeno z sedajšnjim stanjem servera. Ta server Fulsik še obstaja? Ko se reče, jak developer, basically JavaScript. Ma, se veš, kak je. Fulsik še obstaja, sploh, what the fuck. Upam, da projekt fura v svojo pot in uspešno kreira RP zgodbe, bla, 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 bla. Za slovensko 5M sceno pa težko rečem, ker sem igral le peščico serverjev, ampak problem se mi, pa se ne rabiš igrati full veliko serverov, da veš, kak je. Ampak problem se mi zdi, da imamo vsi svoj ego in ga včasih ne znamo kontrolirati. Do te mere, da bi lahko skupaj zgradili kaj večjega. Veliko ljudi tudi čita in nekateri serveri delujejo, kada naredijo svoj server, ker so bili banani zaradi čitanja. Tudi to je pač problem, ja, definitivno. Na drugem, ampak to so špekulacije, tako da ni nobenih dokazov za to, ampak po mojem mnenju igralcev, ki sem jih slišal govoriti o tem, so eni serveri prav cheater friendly. Bi bilo pa fajn, da se RP serveri med sabo bolj natančno definirajo, zna gang RP, serious RP, fan RP, hvala ti zmotan stari moj, točno ta stavek sem hotel nekaj slišati, to rabimo, da se bolj definira. Ker tako ljudje dejansko pridejo na server, po njihovih merilih in željah, s katerim tudi ni nič narobe, vsak lahko živa na svojem serveru. Se mi zdi, da bi se tako tudi izognil temu, da nekdo šitaka server, ker je bil banan za neki, kar je bil navajen delati na drugem serveru, tako neki na hitrcu, bla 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 bla, over and out. Ok, skipamo vsem. In ja, zanimivo. Čakaj. Svoje težave. Kljub vsemu temu mislim da in upam, da smo vsi odnesli nekaj pozitivnega tega. Ok, zdaj smo pri prvem delu. Skupaj na drugih projektih. Super napisano, sicer so imeli oni svoje težave, nisem hotel zdaj tole razviti, zdaj, da mi ugotovimo, kaj je bilo, ampak zanimivo zadeva, da se je nekdo spravil v bistvu delati streamerski server, rečem. Ker sem igral lepe ščico server,
je prav cheater friendly. Je pa to tako, ko z okusom prihaja. Že ta problem v tem, ker smo pa Slovenci in fovšija prije, tudi če gledate nogomet, Slovenska nogometna liga, to je tako neke fovšije, toliko enih stvari v ozadju pri klubih zaradi denarja, zaradi samo neke podobe, samo neke dvigovanja, nekega boosta, potem pa to vse skupaj samo z iglico prepikneš in potem balon odleti. Zmotan, fantastično napisan, vedel sem, da moram te vprašati, hvala ti. Še kdo? Kaj pravi Nation RP? Kaj, kuj celi server sprašal? Tudi mimo Nation RP, kateri je trenutno, se mi zdi, koliko smo gledali tudi po server listi, najuspešnejši. Da je tak profesionalno blendov in odpr image. Oziroma najštevičnejši, najigran server, no, tako po domače povedano. Vse je zeleno bolj, všeč mi, ok, pač malo naredijo po svoje zadevo. Sem pa vprašal tudi enega izmed osebja, katerem je v bistvu tudi po domače zadevo bolj tako opisal in sicer rekel, kolikor bi rekel, skor ni nekega rednega roleplaya, pač tisto osnovno pri ropi, pa to, ker so bolj ne samo ropi, pa kakor kol folk. Ja, yeah, exactly. Na teh serverih, Nation RP, se cool, ne? Kot rečeno, server kot tak, cool, valjda. Problem je pač v tem, da ni roleplaya. Mislim, se je ok, da je soft RP server, pa lahko vsak špila to, kaj mu paše, ampak ker se to standardizira, potem tudi roleplaya ne bo na nobenih drugih serverih. Oziroma, dost manj. Med sabo se znaje drugače, pa kakor sem opazil, okay, skipamo. Da oni pač čisto vane roleplay, ne neki hard roleplay. Ja, ok, se to je cool. Zanimivo. In to je bistvo Nation RP, tudi njim doželimo srečo. Nation RP legenda. Pitchstone RP in zaključek. Ok, hvala Bogu. To sigurno bolj... To, da se je Pitchstone zaprl. Obširno in vse skupaj narejeno, ampak v redu je. Jaz bom vzel to, kaj je bistvo uradno bilo naznanjeno. Čakaj, kaj to bo zdaj prebral, ja. To ne je bilo zanimivo. Ko maj to berem, to krajničane. Tu real life, tako da prosim, evo, točno to je lepo napisano. In to je bilo recimo 23.6. in potem je za 3 dni pozneje napisal po pogovoru z ekipo, smo prišli do najljubega zaključka, server in Discord gre sta v prodaj, ampak kakor vemo, danes server in Discord nista šta v prodajano. Najboljši, meni najboljši čas je tisto, ko priješ na server, na nov server. Mogoče enega veš, kaj je stav, ga poznaš drugače. Ampak ostalo pa noben, nič ne veš, ne veš, kje je pošta, ne veš, kje je policija in tiste prve par, dve, tri ure, ko se voziš, si tisto res tisto, wow, tisto je, tisti čas mi je dober. In seveda tisto pol zgine, ker se počutiš kot doma v igri. Blue Sky RP je tak od nekdaj že znam. Oni te dola, pol po roleplayu greste skupaj v kal, se menite, a to si ti bil, ja, to si znal. Na Blue Sky sem jaz toč bil, bil Bena. In to je to. Tako da ja, in še nekaj sem pozabil. Se pravi, dobil sem tudi informacijo od Slow RP-a. Parlo mi je napisal nekaj, sicer nimam zdaj njegovega teksta, ampak vseeno Parlo pravi, da za Slow RP seveda je bil eden top serverjev, med najboljšimi top 3 sigurno, jaz ga sam nisem igral, je pa rekel, da so oni tudi imeli dobre roleplay situacije, jaz bi rekel, da podobno kot Slow City. Zdaj, pustimo razlike, en od Slow RP bo rekel, da ni res, drugi od Slow City bo rekel, da ni res, ampak to pustimo, jaz kot neutralen bo rekel, da je to nekje tu in da so v bistvu zaprli zaradi tega, ker server ni šel z časom naprej. To pomeni, da se je delo ta patch leto in pol predolgo in je se skupaj odmrlo. Zdaj pa pravijo, da bi naj se to nekaj nagradilo in se ponovno spostavilo, ampak to mi ne moramo nič povedati, to bomo videli, kaj se bo to zgodilo. Je pa res, da ne vem, čeprav zdaj delamo te videe, pa si tudi en drugemu govorimo, kak je vse skupaj slabo, cel 5M, pa kak dobe noče več igrati. Na koncu smo zdaj ugotovili, da nismo dobri, ampak ali dejansko smo sposobni to popraviti in se potrudi, da poboljše. To pa je zanimljivo. Ja, smo. Smo. Kot rečeno, Triglav pri, piši mi, bomo zritali. ja, dober video. Meni je bilo cool, upam, da...